V kakšni meri se je vaše življenje spremenilo, odkar ste sodelovali na Slovenija ima talent? Večja gužva je, kar je fajn. Spremenilo se je do te mere, da me več ljudi pozna, kar pomeni, da česarkoli se lotim nekega projekta, ki ga delam ali pa sem ga pripravljal, je zdaj dosti lažje sprejeti, dosti lažje ga spraviti med ljudi ven, ker so rečejo, gledaj, pa jaz sem te, ki sem z tega videl, ne? Reče, a, točno tam je nastopal. Tako da, zdaj je sigurno večja podpora, malo lažje, tako da hvala Bogu. Torej, Slovenija ima talent, šov, dobra odskočna deska v svet zabave? Absolutno je, ampak tako kot si rekla, v bistvu je samo odskočna deska. Ne? Vse ostalo je ravno tako prepuščeno tebi in če pred tem si računal, da ti bo nekdo drug nekaj zate naredil pa namesto tebe, pozabi. Ti tudi zdaj ne bo uspelo. Ne? Jaz sem že prej se dolgo časa ukvarjal z glasbo, kar pomnem se ukvarjam z glasbo. Ne? Ampak sem vedel samo, da v tem, kar počnem, bi rad mal več prepoznavnosti imel. In Slovenija ima talent, k temu pripomogu, sigurno. Pa se želite z glasbo ukvarjati v vse življenje? Jo, če bi šlo do te mere, na primer celo, da bi, da bi se dalo tega živeti, ja. Ampak dvomim, da je to s to vrsto glasbe, ki bi jaz radila, v Sloveniji možno. Zato bo Slovenija sigurno ena lepa dežela, kjer bom predstavil svojo glasbo, svoj album, upam, da do konca leta, potem pa bom poskusil, kam tujino, kak si jim narediti za zunaj. A veš, ne vem, konc to delam zaradi ljubezni do glasbe, vse ostalo je pa potem po stranskega vidika. Bo vaše poletje delavno ali planirate kakšen dopust? Ja, poletje bo delavno. Zdaj čisto po pravici zbiram dinarčke za album, ki jih je treba kar precej zbrati. Tako, ko bodo zbrani, se pa gre pisati, se gre snemati, se gre pripravljati, se gre aranžmaje pisati. Tako da, ja, mesec oktobra jaz upam, da bi lahko kam šel malo na dopustno. Pa raje delate kot solist ali v skupini? Zdaj nekatere stvari lažje delam sam. Naprimer pisanje tekstov. A veš, ko napišeš tekst, če ga hočeš napisati, pa ga hočeš napisati dobro, moraš biti v stiku samim sabo. Razumeš, da sploh vidiš, kaj čutiš, kaj se dogaja v tebi znotraj, o čem razmišljaš, o čem, kaj te razveseli, kaj te žalosti, a veš. In to rabi mir. Ko se pa dela glasbeni aranžmaji, naprimer, potem pa je več idej ful dobrodošli, ne? Ker jaz slišim stvar drugače, kot je nekdo drug sliši. In potem se te ideje lažje rojevajo v sklopu, naprimer, mene, pa mojega producenta, pa še par glasbenikov. To vas je spopadate z vsemi ženskami, ki vas nedvomno obletavajo? Veš kaj, meni se to zdi, vse to del tega, pa ni tega toliko. Vse to je vendar res Slovenija, pa jaz tudi nisem neka taka faca, ampak sigurno je bolj prijetno, kot da bi bilo slabo. Ne? Automatsko, ko greš toliko v javnost, kot sem se sam izpostavil, ena stvar odpade, to je, da si ne prepoznal. Jaz težko grem naprimer v trgovino, pa da me noben ne bi prepoznal. Ne? In to je v enem trenutku zna biti super, v naslednjem trenutku pa si misliš tako, veš, ko imaš slab dan, ne? Ko imaš dober dan, super, ne? Ljudje te prepoznajo, se pogovarjajo z njimi, poveš, kaj počneš in tak naprej, odgovoriš na kako vprašanje. Ko imaš pa slab dan, ne? Potem nimaš ravno želje, da ti bi ljudje gnjavili ali pa da ti bi fotografi fotografirali. Ali... Ste že imeli kakšno negativno izkušnjo z oboževalko? Ta deklica, med samim koncertom, vem, da je skočila na oder, pa me začela poljubljati, kar me je zmedlo pri sami pesmi precej. Neče se takega nisem pričakoval, da se bo zgodilo, ampak glej, simpatično, lušno, samo sem ji prosim rekel, da naj to ne naredi na naslednjih koncertih, ker je muzika fejs pomembna, ne.